Spoštovani, lepo pozdravljeni na novinarski konferenci Vseslovenskega združenja malih delničarjev, ki smo jo tokrat sklicali zaradi priprav in skorajšnje uložitve odškodninskih tožb zoper 6 poslovnih bank v Republiki Sloveniji in Banko Slovenije. Za uložitev tožb smo se odločili predvsem v izogib morebitnemu zastaranju možnosti, da se odškodninske tožbe uloži tudi zoper same poslovne banke. Nedavna odločba Ustavnega sodišča namreč opredeljuje prekinitev zastaralnega roka zgolj za primer tožbe zoper Banko Slovenije. S tem v zvezi seveda pripravljamo tudi druge vrste tožb in brez nadaljnega tudi ustrezne predloge Državnemu zboru Republike Slovenije, ki mu je naloženo strani Ustavnega sodišča, da protiustavnost zakona o bančništvu odpravi. V tem postopku sem že ob sprejemu pri predsedniku Državnega zbora dr. Milanu Brglezu opozoril na pomen teh postopkov in predvsem željo, da ne bi pri pripravi samega zakona, kot je temu še vedno v tem času, sodelovalo zgolj Ministrstvo za finance in v veliki meri prav isti akterji, ki so nastalo situacijo tudi povzročili. Pač pa vsaj, če ne izključno, Ministrstvo za pravosodje, torej tisti, ki jih ne nazadnje zadeva vprašanje, ki je pravnega značaja, torej odprava proti ustavnosti zakona o bančništvu. V zvezi z uložitvijo odškodninskih tožb smo opravili številne pogovore, tako v okviru vse širšega kroga strokovnih sodelavcev združenja, kakor tudi številnimi uglednimi uveljavljenimi odvetniškimi pisarnami. Odločili smo se za sodelovanje z odvetniško pisarno Mira Senice in odvetnikov. S tem v zvezi pozdravljam predstavnika, partnerja, direktorja odvetnika te odvetniške pisarne, gospoda Damjana Gregorca, in pa odvetniško pisarno Jereb. Iz tega naslova pozdravljam odvetnico in direktorico pisarne Petro Jereb. Priprave odškodninskih tožb so v polnem teku. Seveda bosta gosta predstavila nekatere konkretnejše podrobnosti, vezane predvsem na postopke in pa pravne vidike. Medtem, ko sam želim spomniti na naslednje. Že v postopku priprave spornega zakona o bančništvu, vse od septembra leta 2013, smo sodelavci upozarjali, argumentirali na momente, ki so se dejansko izkazali za protiustavne. Načelo prizadevanja in aktivnosti za odpravo krivic oziroma za ureditev že na ravni samega zakona se je Vseslovensko združenje malih delničarjev postavilo še preden je bil sam zakon tudi sprejet in kasneje uveljavljen. Torej še pred samim sprejemom zakona, ko je bilo že jasno, da bo navkljub vsem argumentom do tega prišlo, pa tudi po vetu Državnega sveta, smo pisali vsem imetnikom podrejenih obveznic, jih o tem obvestili ter jih povabili, da se vključijo v postopke, ki jih bo združenje peljalo v smislu same ustavnosti oziroma preveritve ustavnosti in postopkov pred Ustavnim sodiščem. S tem v zvezi smo vložili tudi prvo takšno pobudo za presojo ustavnosti s prvo podpisanim dr. Tadejem Kotnikom, članom strokovnega sveta združenja, in zatem še številne dodatne pobude tako na Ustavno sodišče, na upravno sodišče, registrska in druga sodišča.
Vse te postopke je združenje doslej peljalo brezplačno za razlaščene imetnike, tako podrejenih obveznic kot delnic v vseh podržavljenih bankah, kjer je do razlastitev prišlo. Vse stroške, tako odvetnikov, taks, ekspertiz, samih operativnih stroškov je v teh treh letih nosilo združenje in jih zalagalo brez pravzaprav pričakovanj, da bi do povrnitve prišlo. In zato so tudi sporazumi, ki smo jih v primeru razlaščenih imetnikov podrejenih obveznic takrat poslali, zdaj te nadgradili in prišlo je do stanja, ko smo se ponovno obrnili z neposrednimi pismi na vse imetnike podrejenih obveznic in vse tiste, ki so v tem času pristopili k postopkom, ki jih peljemo, tako delničari kot imetniki oziroma razlaščeni imetniki podrejenih obveznic. Teh je bilo preko 1200, ki so se v te postopke pri združenju neposredno vključili. Tokrat smo povabili vse prizadete, da pristopijo k sporazumu o sodelovanju, da pristopijo v postopke prek omenjenih odvetniških pisarn, oddajo pooblastila in s tem seveda zagotovijo odškodnino, možnost, da dobijo povrneno tisto, kar so izgubili, pri čemer bomo utoževali seveda tudi obresti v primeru obveznic in pa vse ostalo, kar iz tega naslova in možnosti odškodninskih tožb izhaja. V teh treh letih smo sodelovali s številnimi strokovnjaki, pravnimi pisarnami, tako v domačem kot mednarodnem prostoru. Vi veste, da smo bili vključeni, aktivno prisotni tudi na Evropskem sodišču v Luksemburgu. Zato bi se ob tej priložnosti zahvalil tistim, s katerimi smo sodelovali doslej, torej odvetniku Mihi Kuniču, ki je v zvezi z pobudo za presojo ustavnosti in ostalimi postopki doslej zastopal razlaščene imetnike podrejenih obveznic, in pa odvetnico Tamaro Kek, ki je zastopala razlaščene imetnike delnic slovenskih bank. Zdaj pa bi predal besedo prisotnima gostoma, torej predstavnikova odvetniških pisarn, s katerimi smo se odločili peljati te tokratne postopke zoper poslovne banke in Banko Slovenije. Pa bi seveda najprej dal besedo dami, gospe Petri Jereb, prosim. Hvala za besedo. Odločili smo se, da do 18.12.2016 vložimo odškodninske tožbe, saj menimo, da takrat poteče zastaralni rok za tožbe zoper poslovne banke. V zvezi s tem je, kot je že gospod Verbič povedal, je ustavno sodišče prekinilo zastaralne roke le za postopke zoper Banko Slovenije, ne pa za postopke zoper poslovne banke. Naše stališče je, da za situacijo v zvezi z izbrisi delničarjev in obvezničarjem stojijo poleg Banke Slovenije tudi poslovne banke. V zvezi s tem ne gre spregledati tudi napotitve ustavnega sodišča iz nedavne odločbe njihove nedavne odločbe, da se kršitve ustavno zajamčenih pravic posameznih delničarjev in obvezničarjev uveljavljajo v konkretnih sodnih postopkih. Torej najprej na prvi stopnji in na to po potrebi tudi dalje.
Tožbe bojo napirjene, kot sem povedala, zoper poslovne banke in Banke Slovenije hkrati, in s katerimi bomo zahtevali odškodnino, ki so jo utrpeli delničarji in obvezničarji. Hvala lepa. Prosil bi pa seveda tudi za nekaj uvodnih pojasnil, preden seveda bomo šli k vprašanjem. Gospoda Damjana Gregorca iz odvetniške pisarne Miro Senica in odvetniki. Prosim. Hvala lepa. Precejšen del je bilo že povedano z vajne strani, kako bodo ti postopki potekali. Kot je bilo rečeno, tožbe bodo vložene v roku, ki zagotavlja prekinitev teka zastaralnih rokov oziroma ki zagotavlja obravnavo tožb brez možnosti podaje ugovora za staranje obveznosti. Glede na to, da je dejansko ustavno sodišče dalo napotek izključno vezano na postopke na Banko Slovenije oziroma zoper Banko Slovenije. Tožbe se bodo vlagale praviloma skupinsko, torej ena tožba bo zajemala vse tožnike iz posameznega pravnega naslova zoper isto toženo stranko, torej zoper poslovno banko in pa Banko Slovenije v enem postopku. Pravne podlage, ki se bodo uveljavljale, bodo pa seveda prilagojene posameznim primerom. Torej, v primeru tožbe v delu zahtevka, ki se bo našel na Banko Slovenije, seveda na ravnanje Banke Slovenije, na opustitve Banke Slovenije, ki se nanašajo na takrat veljavni zakon o bančništvu in obveznosti, ki jih je Banka Slovenije imela na podlagi tega zakona. Na drugi strani pa seveda na pasivnost oziroma neravnanje bank, poslovnih bank, ki so seveda tudi na podlagi istega zakona imela določene obveznosti in jih več kot očitno niso izvrševali, izpolnjevala, sicer do situacije, kot smo ji bili priča, ne bi prišlo. Predvideva se, glede na kompleksnost zadeve, da bo za rešitev postopka potrebno izrabiti vsa pravna sredstva, torej postopek na prvi, drugi stopni in po vsej verjetnosti tudi postopke pred Vrhovnim in Ustavnim sodiščem. Tukaj je že kolegica Petra Jerep povedala, da je dala Ustavno sodišče jasen namik oziroma stališče, da v dosedanjih postopkih niso bila izčrpana možna sredstva za varstvo človekovih pravic posameznih razlaščencev oziroma posameznih imetnikov podrejenih vrednostnih papirjev, ki jih bodo lahko uveljavljali seveda v konkretnih postopkih. Konkretni postopki v tem primeru so pa ravno postopki, ki se pripravljajo in ki se bodo vlagali v tem roku. Ravno iz tega naslova je zaradi pričakovanih postopkov bilo tudi v sporazumih, ki so bili poslani imetnikom oziroma razlaščenim imetnikom, obveznic in pa delničarjem, ponujeni pogoji, ki jim bodo zagotavljali saj kritje stroškov taks za prvo in drugo stopno in pa ki bodo za njih pomenili, da do zaključka postopkov nimajo nikakršnih obveznosti v razmerju finančnih obveznosti v razmerju do odvetniških pisarn. Hvala lepa, odvetnik Gregorc, tudi za to istočnico, ki ste jo podali. Seveda je današnja novinarska konferenca namenjena informiranju javnosti, hkrati pa tudi temu, da ponovno povabimo vse, ki so bili prizadeti, razlaščeni, tako delničarji kot imetniki podrejenih obveznic, šestih slovenskih bank, kjer je do popolnih razlastitev brez kakršnega koli nadomestila prišlo, konec leta 2013, v primeru Banke Celje pa leto zatem, da se neposredno vključijo v postopke, ki smo jih pripravili s kompetentnimi odvetniškimi pisarnami in širokim krogom strokovnih sodelavcev. Dolgo smo tehtali in iskali najboljše možne, najbolj racionalne možnosti za vložitev tožb, ki bi seveda pomenile tudi
prekinitev oziroma izogib možnemu zastaranju. Zoper same komercialne banke menimo, da je to pomemben moment, torej ne samo zoper Banko Slovenije, kot seveda regulatorja in kot bo to moč storiti tudi na podlagi posebnega zakona, ki ga naj sprejme in bo sprejel državni zbor. Namreč v tem primeru so ob vseh stroških, ki jih je v zadnjih 3 letih s postopki imelo združenje, v te postopke se je, kot rečeno, vključilo preko 1200 prizadetih imetnikov in vlagateljev, je v tej situaciji, ko gre za odškodninske tožbe, ko gre za plačevanje taks in ostalih stroškov, bilo potrebno najti rešitev, kar se da racionalno, s katero bo seveda moč takšne postopke tudi izpeljati. Združenje z lastnimi sredstvi seveda v tem primeru, tako kot je to peljalo doslej, ne bo moglo participirati in kriti vseh stroškov taks iz tega naslova. Zato smo predvideli rešitev, ki je vezana na višino sodne takse za vsakega posameznega prizadetega, glede na takso, ki bi jo plačal, kolikor bi vlagal takšno tožbo individualno. Predvideli smo 3-kratnik takšne sodne takse, kot bi jo posameznik glede na utoževani znesek plačal, pri čemer to vključuje kritje taks tako za vložitev tožbe, kot za morebitno pritožbo na drugi stopni. Seveda pa tudi, kot je bilo že omenjeno, tiste operativne stroške, stroške, ki so sprotni tako strani odvetnikov kot strokovnih sodelavcev združenja, pri čemer seveda bodo ostali momenti predmet, mi smo prepričani, uspešnih tožb in odškodnin, ki bodo pridobljene iz tega naslova. Takšne sporazume smo poslali, kot rečeno, vsem imetnikom podrejenih obveznic, ki so bili razlaščeni, in vsem tistim, ki so vstopili doslej v postopke pri združenju ter se v tem času javili. Ponovno vabim vse ostale, da se ustrezno informirajo o možnostih tožb, ki jih združenje organizira ob sodelovanju obeh odvetniških pisarn. Za vse ostale podrobnosti in pojasnila seveda vas vabim, da zastavite morebitna vprašanja in brez nadaljnega vam bomo na njih, sem prepričan, ob prisotnih gostih lahko ustrezno odgovorili in podali pojasnila. Prosim. Jaz sem malo zamudila, mogoče, če lahko mečkam za nazaj, osvežimo, torej, kaj lahko, morda za enega izmed odvetnikov, kaj lahko posamezni razlaščenec, oziroma kaj mora posamezni razlaščenec, ki želi vložiti to, ali bo mora zdaj narediti, kateri so tisti prvi koraki, če lahko eden izmed vas. Če lahko, kar jaz. Torej, posamezni razlaščenec je dobil na dom pismo strani združenja, ki vsebuje predlog oziroma besedilo sporazuma in v okviru tega pisma so navodila, kako ravnati, da se sproži tudi za njega ta postopek. To pomeni, da mora vrniti 2 podpisana izvoda sporazuma, vrniti mora 1 podpisan izvod pooblastila odvetniški pisarni in pa plačati mora to, recimo temu, pristopnino v postopek, kot je pojasnil že gospod Verbič. Zažaljeno je pa tudi, da predloži dokazila o imetništvu vrednostnih papirjev oziroma obveznic, ki so bila predmet razlastitve. In to je načeloma to, na podlagi tega se tako osebo vključi v tožbo in bo seveda potem sodelovala in bo vključena v celotnem postopku, ki se bo vodil. Hvala. Kar se tiče omenjenega, naj dodam, da bo v primeru, če glede na kratek rok do zastaranja, v katerem je seveda potrebno tožbe vložiti, gre seveda za kompleksno delo, bomo pri združenju pridobili dokazila o tistih, ki bodo izkazali takšno voljo in pravočasno pristopili, zato še enkrat naj razlaščeni imetniki obveznic in delnic pohitijo
naj se čim prej odzovejo na naše vabilo in si pridobijo dodatne informacije. Tisti, ki niso neposredno prejeli na dom sporazumov in dopisa združenja, torej, ki se doslej niso vključili ali pa izkazali svojega interesa, lahko to še vedno storijo, vendar ne pohitijo, da bomo v takšnem primeru seveda lahko poskrbeli za njihovo vključitev in v primeru, da ne razpolagajo z dokazili o imetništvu, ta dokazila pridobili strani združenja, glede na to, da veste, je v tem času klirinško-depotna družba, kako tudi borzno-posredniške, ampak predvsem klirinško-depotna družba, dodatno obremenjena tudi zaradi ukinjanja registrskih računov, tako da so tam roki za pridobivanje teh dokazil temu primerno nekoliko daljši in bomo, ukolikor seveda ne bodo uspeli priskrbeti teh dokazil sami razlaščeni imetniki delnic in obveznic, zato poskrbeli pri združenju, ampak vendarle velja naj pri tem pohitijo in skušajo zagotoviti, kar se da celovito dokumentacijo že v tej fazi. Sicer pa je za pristop k odškodninskim tožbam dejansko potrebno v tem času, torej do najkasneje 14. decembra na VZMD na združenje poslati oziroma moramo mi prejeti dva izvoda podpisanih sporazumov, izvod pooblastila odvetniški družbi, tisti, ki na posameznem primeru dela, to bodo seveda dobili po pošti tisti, ki bodo izkazali interes in pa potrebno je do vključno 14.12. plačati omenjeno pristopnino, kajti tudi v tem primeru si ne moremo privoščiti, da bi se izpostavili in da bi padla plačila taks na združenje, ker enostavno v vsem tem času in vseh teh postopkih takšnih sredstev nimamo več na razpolago. Veste pa, da ko je enkrat tožba vložena, seveda to za sabo potegne tudi plačilo taks, tudi v primeru, da bi se naknadno kdo odločil umakniti. Še kakšno vprašanje, prosim? Ja, še vprašanje. Zdaj, če sem prav razumela, vi že imate 1200 vlagateljev, ki so pristopili k tožbi, ali sem narobe razumela? Hvala za to vprašanje. Bom, kar se tega tiče, zelo natančen, ker gre za pomembno vprašanje in seveda deležni smo tudi strani tistih, ki so se vključili doslej vprašanj na to temo, ali vključitev doslej na podlagi sporazumov, ki so bili vezani na pobudo za presojo ustavnosti, veljajo pogoji tudi za njih. Odgovor je ne, žal ne. V tem času je prišlo v smislu razvoja dogodkov do toliko novih momentov, dejavnikov in okoliščin, ki enostavno ne omogočajo, da bi na podlagi tistega takratnega sporazuma lahko nadaljevali. Ponovno izpostavljam, takratni sporazum je bil poslan, ponujen vsem razlaščenim imetnikom podrejenih obveznic, pravzaprav še prednje do izbrisa in razlastitev prišlo. Mi smo jim poslali dopise, kot že povedano ob začetku novinarske konference, takoj, ko se je pokazalo, torej že v mesecu novembru 2013, da bo takšen zakon protiustavno, kot se je izkazalo, zakon o bančništvu dejansko sprejet. Zato enostavno takratni sporazum in okoliščine, ki smo jih tam predvideli, po vseh teh treh letih seveda niso več primerne za nadaljevanje, kakor tudi seveda dejstvo odločitev ustavnega sodišča, kakršna je nalaga. Mi smo si želeli, mi smo si prizadevali, da bi bila odločitev takšna, ki ne bi nujno pomenila dodatnih postopkov pred sodišči, vendar pa zagotovili smo, da bomo uporabili vsa pravna sredstva in vsa pravna sredstva pomeni tudi odškodninske tožbe zoper poslovne banke, česar pa odločba ustavnega sodišča ne naslavlja v smislu tega, da bi bil rok zastaranja prekinjen. Ja, no, ampak vi zdaj že imate recimo določeno število vlagateljev, ki so pristopili k tej tožbi, a bo ta tožba skupinska in ali se to nanaša samo na razlaščence obveznic ali tudi delničarje? No, naj ponovim, že večkrat povedano. Torej, tožbe bomo vlagali za vse imetnike tako podrejenih obveznic kot za imetnike delnic.
tiste seveda, ki bodo izkazali interes in izpolnili pogoje, kot smo jih predstavili tudi z obema odvetniškima pisarnama. Kar zadeva tistih preko 1200 razlaščenih imetnikov, ki so doslej vstopili v postopke pri združenju in preko odvetnikov Mihe Kuniča in odvetnice Tamare Kek, niso, ponovno izpostavljam, avtomatično vključeni v te tokratne postopke. Gre za sporazume, ki smo jih poslali vsem imetnikom obveznic, ki jih ponujamo vsem, ki so v tem času izkazali interes, vključno s tistimi, ki so se doslej vključili v postopke, so obvestilo o tem neposredno prejeli, bodi si preko klasične pošte, bodi si preko elektronske pošte. Tudi vsi ostali, ki bodo izkazali interes v nekaj prihodnjih dneh, bodo dobili vse informacije in vse dokumente s tem v zvezi. Hkrati pa za nobenega, ki je bil doslej vključen v postopke na podlagi sporazuma, ki je bil poslan novembra leta 2013, ne bo po avtomatizmu vključen v tokratne odškodninske tožbe. Gre za nove okoliščine, za nova dejstva iz tega naslova in za nove sporazume, ki jih ponujamo vsem. Dobro, koliko pa jih je recimo zdaj že na tem? Nimate torej še nobenega pristopa, če prav razumem. Mi smo to pošto poslali v ponedeljek. Klasično pošto in elektronsko pošto vsem, ki so izkazali interes. Potem, ko bodo kolegi, ko bomo zaključili z novinarsko konferenco, vklopili nazaj zvonjenje telefonov, boste lahko sami neposredno videli, da je neprestano 3-4 klici iz tega naslova. Skratka, interes je izjemen za vključitev te postopke. Vsak, ki se obrne na nas, dobi potrebno dokumentacijo. Še enkrat, dokumentacija je, kar se tiče sporazuma, individualizirana, ker je vsak v smislu pristopnine vezan na svoje imetništvo, na tisto, kar bo sam utoževal, kot tak iz naslova vrednosti njegovega portfelja, še enkrat, torej trikratnik sodne takse, kot bi jo plačal v primeru, da bi to vlagal sam, pri čemer sta dve taksi v tem primeru, torej za uložitev in za pritožbo, za katero predvidevamo, da seveda se ne bo moč izogniti, bili bi pa prijetno presenečeni, če bi bilo temu tako, ampak glede na naša desetletna izkustva v združenju in še večletna tudi odvetniških pisaren, verjetno do tega ne bo prišlo. Ne želimo obremenjavati dodatno iz tega naslova razlaščenih imetnikov z novimi poštami, dopisi, ustvarjati dodatnih stroškov in zmede, zato že v tem kontekstu samega pristopa pričakujemo tisto, kar je bilo po dolgotrajnem tehtanju ocenjeno, da je najprimernejši pristop za to, da te postopke izpeljemo uspešno. Še enkrat, interes je izjemen, kar nekaj tovrstnih pristopnih samih sporazumov in pristopnin je že prispelo na združenje, seveda pa glavnino pričakujemo z današnjo, jutrišnjo pošto vse tja do konca tedna, pa tudi v prihodnem tednu, kot rečeno, skrajni rok je 14.12. za posredovanje vseh potrebnih dokumentov na združenje in torej za vključitev v tožbe, ki bodo vložene v roku, torej najkasneje do petka 16.12. Jaz sem imela se za odvetnika, pa to je nekaj drugega vprašanja. Bo zdaj to skupinska tožba, kako bo to vloženo? Ja, vse to je bilo že povedano. Tožba bo vložena zoper isto toženo stranko skupinsko, torej ena tožba zoper en poslovni subjekt in vanjo bodo vključeni vsi tožniki, ki imajo enaka izhodišča v pravnem smislu. Pa je zdaj, mogoče skrivnost, koliko je ta trikratnik te sodne takse, kot bi jo... To je pa odvisno od posameznika, ker je vezano na višino njegovega zahtevka. Vsak prejme individualno predlog sporazuma, kjer je jasno opredeljeno, kakšna je vrednost. Mi smo se odločili, da bomo ponudili in utoževali vrednost in izhajali iz knjigovodske vrednosti zadnje, uradne, torej tudi revidirane vrednosti v primeru delnic bank,
je to 31.12.2012, torej zadnji revidirani uradni rezultati bank in takratna knjigovodska vrednost. Kar zadeva obveznice, gre za samo nominalno vrednost obveznic, kar zadeva taks in pristopnin, v samih tožbah pa bo seveda temu, tam, kjer bo mogoče dodano tudi tisto, kar bi izhajalo iz natečenih obresti, iz kuponov v vsem tistem času, ko teh niso prejemali, seveda, ker so bile obveznice izbrisane oziroma ker so bili razlaščeni. Morda bi jaz tu še dodala, da višino takse ne določamo mi, ampak je določena v zakonu o sodnih taksah in je enaka za, v bistvu, za celo Slovenijo, tako taksa za prvo stopnjo kot za pritožbo. Morda se posameznim delničarju ali obvezničarju znesek zdi velik, ampak takse so odvisne od zahtevka in jih ne določa VZMD. Je pa treba poudariti, da bojo ti postopki zelo dolgotrajni in kompleksni in bojo terjali tako veliko angažiranje VZMD-ja kot odvetnikov, ne? Ker ne bo tukaj zgolj dokazovanje z listinami, ampak tudi s pričami, iskanje prič, izvedencev, angažiranje dodatnih strokovnjakov, zato je razumljivo, da tudi stroški niso majhni, ki jih bo pač v delu tudi za te postopke že sedaj poleg takse kriv VZMD. No, to pomeni, da ne bo nekih dodatnih stroškov potem recimo tekom postopkov, ker se kot ste rekli, to se lahko potem vleče leto. Ja, seveda, sporazum je tukaj jasen, da takse ne bojo zalagali, so pa možni neki dodatni stroški, ampak večina jih bo kril VZMD, nekatere bojo tudi same stranke, stroški za odvetnika se bojo pa krili v bistvu iz nagrade na koncu. Ne bo stranke ne bojo obremenile tekom postopka, do zaključka postopka stranka nima nobenih stroškov v zvezi z odvetniki. Kaj konkretno, oziroma koliko boste zahtevali v tožbah, verjetno zneski, ki so bili izbrisani, plus obresti, kako bo to šlo? Ja, kot že predstavljeno, zelo natančno ponovno, tiste zneske, ki jih bomo utoževali, so vezani na zadnjo revidirano vrednost, knjigovodsko vrednost delnic v vseh bankah, leto pred izbrisom, to je torej zadnja revidirana knjigovodska vrednost. V primeru petih bank je to 31.12.2012, v primeru Banke Celje je to seveda leto zatem. Zadnja znana revidirana knjigovodska vrednost delnice je tisto, kar utožujemo. Za takšen pristop smo se odločili po dolgotrajnem tehtanju in razmisleku o tem, kaj bi bil primeren znesek, tudi z vidika različnih situacij v različnih bankah in v različnih primerih. Pri tem naj ponovim ali pa nadgradim to, kar je odvetnik Gregorc omenil, da bodo tožbe zoper posamezne banke, v nekaterih primerih bodo tožbe vezane tudi na sam vrednostni papir znotraj posamezne banke, kajti nekateri vrednostni papiri seveda imajo svoje specifike, ki jih bo treba s tem v zvezi obravnavati v posebnih odškodninskih tožbah znotraj tudi iste banke. Medtem, ko pri obveznicah, ponovno izpostavljam, je tisto, kar se bo utoževalo in iz česar izhaja tudi taksa, kot je obračunana v smislu same pristopnine v te tožbe in te postopke na podlagi nominalne vrednosti obveznic. Čemur pa bo tam, kjer bo to mogoče v postopkih, dodano seveda tudi obrestovanje iz naslova obresti, ki so v tem času zapadle, oziroma bi jih iz naslova kuponov prejeli vlagatelji oziroma imetniki teh obveznic v tem času glede na različne zapadlosti. Seveda pa je to vprašanje, ki je že bolj pravne narave, morda še kdo od odvetnikov kaj več o tem, seveda bomo tukaj skušali zasledovati tudi to, da se tudi tam, kjer je mogoče same obresti, torej iz naslova obrestovan od razlastitev, od nastanka škode, vključi v takšne tožbe. Ja, če lahko jaz dodam, seveda, tako kot je bilo rečeno, vključeni bodo vsi
možni zahtevki iz naslova posamezne obveznosti oziroma vrednostnega papirja in to ravno iz razloga nastopa oziroma tveganja nastopa zastaranja. Namreč po datumu zastaranja takšnih zahtevkov ni več mogoče povečevati, tudi če bi kasneje smatrali, da bi bilo pa morda smiselno dodati zraven še nek zahtevek za obresti. Zaradi tega se bodo že v štartni fazi, torej v sami tožbi, v zahtevke vključili polni zahtevki, torej vse, kar je iz recimo posamezne obveznice bilo možno pričakovati oziroma zahtevati. Tožile se pa ne bodo samo poslovne banke, ampak tudi Banka Slovenije. Da. Prej ste da še o teh praksah govorili, a se da recimo v odstotku reči, koliko približno recimo znaša ta taksa, če posameznik pač odloči za odškodninsko tožbo? Ne, žal se v odstotku ne da, ker ni to nek, takse niso določene v odstotku, ampak so v od tožbenega zahtevka v razponih in ne gre to linearno. Kar se seveda tiče vprašanja samega zakona o sodnih taksah in sodnih taks, naj dodam, da smo v združenju zgroženi in ogorčeni nad tem, kakšen taksni sistem imamo v zvezi z uresničevanjem in pravico, ki je ne nazadnje ustavna pravica do tega, da državljani iščejo sodno varstvo. Izkaže se namreč, da so te takse takšne, da si pravzaprav običajen državljan pogosto zelo težko privošči postopek že samo iz naslova taks, ki jih je dolžan plačati. In seveda v združenju razmišljamo, verjetno razumete, v tem času smo sila obremenjeni tako s temi postopki, o katerih je govora na današnji novinarski konferenci, torej razlastitev in samih odškodninskih tožb s tem v zvezi, kakor tudi z ukinjanjem registrskih računov in programom delniške opore. Tudi iz tega naslova smo deležni izjemnega števila klicev in interesa, da v tem času ne moremo naslavljati še vprašanja zakona o sodnih taksah. Vendar pa je odločitev s strokovnimi sodelavci, da v ustreznem času seveda naslovimo na zakonodajalca, na pristojne tudi vprašanje, kaj ti zastavlja se dejansko vprašanje, resno vprašanje, koliko lahko govorimo o pravni državi takrat, ko je za običajnega državljana že iz naslova taks zelo težko iskati pravico na sodišču. Toliko bolj spričo dolgotrajnih postopkov, ki so pogosto vezani ne samo na osnovno prvo stopno, na drugo stopno in nadaljevanje na ostalih ravneh na sodiščih. Zato, kot rečeno, bomo takrat, ko nam bo čas to in možnosti dopuščale, naslovili tudi to vprašanje same politike taks, sodnih taks v Republiki Sloveniji. Še kakšno vprašanje morda? V tem primeru bi se vam lepo zahvalil za obisk na novinarski konferenci ter dovolite, da ponovno povabimo vse, ki so bili razlaščeni in prizadeti iz naslova nedopustnih ravnanj tako Banke Slovenije kot oblastnikov, kakor tudi komercialnih bank in nekaterih drugih, ki so bili v te postopke vključeni, tudi v pripravi različnih cenitev, revizij in podobnega, da se prizadeti vključijo v postopke, tako kot smo doslej kompetentno te peljali, se že ob sprejemanju zakona o bančništvu, ki je takšne razlastitve omogočil, postavili na čelo vseh teh aktivnosti in prizadevanj, bili doslej uspešni do tiste mere, kot je bilo moč biti uspešen. Ne nazadnje to je dalo podlage tudi za postopke in tožbe, za katere sem prepričan, da jih bomo uspešno peljali naprej, toliko bolj ob vse bolj okrepljeni ekipi kompetentnih strokovnih sodelavcev in odvetniških pisarn. Hvala lepa in srečno. Hvala.